Spoštovane in spoštovani, v veliko veselje nam je, da se udeležujete posveta napredne občine Slovenije, lokalnim skupnostim prijazni proračuni, ki ga organizira Umanotera, Slovenska fundacija za trajnostni razvoj v sodelovanju s skupnostjo občin Slovenije. Hkrati pa vam iskreno čestitam ob današnjem državnem prazniku vrnitve Primorske k matični domovini. Slovenija sestavlja 12 statističnih regij, ki so bile približno take, kot jih poznamo danes, zasnovane v 70. letih prejšnjega stoletja. Ustanovljene so bile z namenom boljšega regionalnega načrtovanja v takratni socialistični republiki Sloveniji. A še danes Slovenijo sestavljajo, če se sprehodimo od vzhoda proti zahodu, Pomurska statistična regija, Podravska, Koroška, Savinjska, Zasavska, Posavska statistična regija, Jugovzhodna Slovenija, Osrednja slovenska statistična regija, Gorenjska, Primorsko-notranjska, Goriška in Obalno-kraška statistična regija. Upam, da ima večina slovenskih regij danes tu svojega predstavnika in veseli me, da bomo različne izkušnje združevali v skupne rešitve. Morda se zdi hecno, da je tako majhen košček Evrope razdeljen na 12 delov oziroma regij in na to še na 212 občin. A že današnji praznik vrnitve Primorske k matični domovini nas opominja na dejstvo, da imajo različni konci Slovenije zelo različne, drugačne zgodovinske izkušnje. Danes praznujemo 70 let, odkar so se poitalijančena slovenska ozemlja po 27-letni odtujitvi priključile nazaj k Jugoslaviji. Koroško in Podravsko so med drugo svetovno vojno okupirali Nemci, Pomurje Madžari, nekaj vasi v Posavju pa so celo okupirali Hrvati. Na tem križišču Evrope smo že dolgo razpeti med 4 različne kulture, slovansko, romansko, germansko in ugrofinsko. In na tem zgodovinsko, kulturno, prometno in gospodarsko prepišnem območju se Slovenci najraje oprimemo tistega, kar nam je najbliže, in to je naša lokalna skupnost. Ta je tista, ki nas zaznamuje in izoblikuje kot posameznike. Od razvitosti lokalne skupnosti pa je pogosto odvisno, kako določena generacija izkoristi svoje potenciale. Petra Prevc je prvič skočil na smučeh, ko mu je bilo 9 let na skakalnici, ki je bila le nekaj metrov stran od njegove hiše. Bi danes imeli enega najboljših smučarskih skakalcev vseh časov, če te skakalnice v njegovi občini ne bi bilo? Ne vemo. Pa mogoče bi danes bolj pasala kakšna zgodba o mladem košarkašu, pa vseeno. Visoka kakovost življenja, gospodarski razvoj in ohranjeno okolje so dolgoročni cilji današnjega posveta in so dosegljivi predvsem s trajnostno naravnanimi občinskimi proračuni, o katerih bomo danes govorili. Če vas bodo med posameznimi predavanji posebej pritegnile prezentacije in videoposnetki, ne skrbite, vsa gradiva bodo objavljena na spletni strani Umanotere, dobili jih boste tudi po elektronski pošti. Moram pa vas opozoriti, da današnji dogodek snemamo za tiste, ki danes niso utegnili priti. Če se kdo ne strinja s tem, da bi bil posnet, se lahko usede v skrajni levi ali pa v skrajno desni kot dvorane, tam vas kamera ne bo zajela. Tako, za uvodni nagovor pa zdaj prosim direktorico Umanotere, Gajo Brecelj. Lepo pozdravljeni, predstavniki občin in vsi, ki prepoznavate svojo vlogo v podpori lokalnih skupnosti, da postanejo nosilci potrebnih družbenih sprememb in razvoja. Politična teoretičarka Margaret Cohn je lokalno upravo opredelila kot politiko vsakdana, ki se ukvarja z vprašanji, ki neposredno vplivajo na državljane, vključno z izobraževanjem, varnostjo, delovnimi mesti, kulturo in storitvami. Lokalna uprava je pravzaprav politični pristop k skupnosti. Tudi demokracija se je rodila na lokalni ravni. In čas je dozorel, da se pokaže potencial lokalnih skupnosti, da razrešimo razvojne stranpoti, ki so se nakopičile v zadnjih desetletjih. Prva polovica 21. stoletja je skrajni čas, da uveljavimo strategije za doseganje celovite blaginje človeštva ob hkratnem izboljšanju ekološkega stanja in tudi vzpostavitvi pravičnejših odnosov. Politični procesi, ki naj bi privedli do potrebnih sistemskih sprememb na ravni držav, pa so pogosto prepočasni. In zato polagamo upe v roke lokalnih skupnosti, ki skozi številne posnemanje vredne prakse pogosto kažejo na velik potencial za spopadanje s sodobnimi izzivi. V lokalnih skupnostih je namen jasnejši, procesi so bolj razumljivi, dogovor je hitrejši in procesi so lahko tudi bolj demokratični. Lokalne skupnosti pogosteje odlikuje solidarnost in stik z zakonitostmi narave.
Posvet poteka v pravem trenutku, v času, ko se Evropa spopada s krizo identitete in kot družba živimo že krepko prek svojih meja, je pomembno vprašanje današnjega iskanja izhoda iz krize, kako uravnotežiti javne finance in pa hkrati prispevati k dolgoročni gospodarski stabilnosti in okoljsko in družbenemu vzdržnemu razvoju. Pobuda za današnji posvet, iz katerega bo morda nekoč nastal klub slovenskih naprednih občin, sledi porajajočemu se valu novih gibanj lokalnih skupnosti, ki ustvarjajo, ki raziskujejo, kaj pomeni razmišljati globalno in delovati lokalno. Transformativne politične prakse se odvijajo na nivoju občinskih lokalnih skupnostih po vsem svetu. Fearless Cities, gibanje županov in organizacij, ki želijo spremenjati svet od spodaj navzgor. Refuge Cities, ki si prizadevajo za preprečevanje smrti beguncev na mejah kontinentov. Energy Cities, Evropska zveza lokalnih oblasti za energetsko tranzicijo. Transition Network, gibanje skupnosti za svet brez fosilnih goriv, ki temelji na principih družbene pravičnosti in solidarnosti. Transformative Cities, ki združujejo progresivne lokalne akterje in iščejo rešitve za vsestransko globalno krizo. Pa mreža lokalnih skupnosti naproti do Zero Waste, pa občine s participatornim proračunom in konvencija županov za podnebne spremembe in energijo, ki vključuje že več tisoč lokalnih in regionalnih organov. V Združenih državah Amerike se mesta združujejo proti škodljivim odločitvam predsednika Trumpa, združujejo se za pravice istospolnih, za pravice žensk. V Latinski Ameriki se porajajo nova gibanja za boj proti revščini in neenakosti z izgradnjo ekonomskih sistemov. Poslanstva vseh teh gibanj so vsebinsko različna, pa vendarle so na drugi strani tudi skupna. In sicer, da bi popularizirali in delili izkušnje pri iskanju rešitev za sistemsko, ekonomsko, ekološko, socialno in politično krizo. Okvir današnjega posveta je premajhen, da bi si zadali tako velike ambicije. Pri njegovi pripravi pa nas je vendarle vodila goreča želja, da bi z njim naredili samozavesten korak naprej proti izgradnji gibanja naprednih slovenskih občin in vseh, ki jih lahko podprejo pri tem, da si skupaj zamislimo in obnovimo naše skupnosti. Umanotera želi pri tem sodelovati v skladno s svojim poslanstvom, ki je razvijati vizijo trajnostnega razvoja, biti pobudnik potrebnih sprememb in pa biti svetilnik trajnostnih praks. Veliko podporo pri tem črpamo iz lekcij in navdiha naprednih občinskih praks, ki že živijo in dokazujejo, da kjer je volja, se najde tudi pot. Danes jih bomo nekaj spoznali in upamo, da bodo postali dobronameren virus, ki se bo širil, razvijal, sproščal kreativnost in spodbujal inovacije in sodelovanje pri premagovanju ovir in dvigoval družbenega duha. Zato še enkrat dobrodošli na današnjem posvetu, ki naj nam da vsem zagon, da bomo skupaj po najboljših močeh spreminjali Slovenijo v državo naprednih lokalnih skupnosti. In hvala lepa gostom, ki ste se odzvali našemu povabilu, da delite svoje poglede in izkušnje. In hvala sodelavcem za vas trud na tej izjemno zanimivi temi, kot so lokalnim skupnostim prijazni proračuni.